sej, pač imel si tisto vizijo, ki si videl, nekoč mogoče se bo razvilo, ampak spet, sej, ker si verjetno tak človek, da ne delaš samo za denar, ampak marsikakšne dogodke, marsikaj prirejaš, tudi čisto iz kulturnega aspekta, da mogoče nahraniš svojo dušo ali pa čisto da širiš znanje. Ne. Bomo se pol dotaknili, ampak pač nisi ujet samo v trgovino, ne, ampak prirejal si tudi, ne vem, neke razstave in podobno, ne. Delal si dogodke znotraj trgovine, delal si dogodke v Narodnem muzeju in podobno. Ne. Tako da, ja, pač precej se je razširil. Ne. Zanimivo. Ja, se mogoče se lahko dotaknem. No, v bistvu, da mi povej, koliko poleg ukvarjanja s trgovino si še delal tako čist na popularizaciji te kulture, ne? Gledal sem, da si ženo, s katero imata zavod za, kako se reče, za širjenje strateškega mišljenja in kako je še, ne? Za v bistvu ohranjanje kulturne dediščine iger. Mislim, da je to celoten naslov zavoda. In pod okvirom tega zavoda sta v Narodnem muzeju v prejšnjem desetletju, mislim, da nekajkrat delala razstavo, ki je v bistvu predstavljala te družabne igre, ki niso za denar, ne, ampak pač te družabne igre. Pa ja, imel si tudi, se pravi, različne, se pravi, glavni govornik na eni razstavi je bil ta prevajalec za Hitchhikerja, a ne. Kako so izgledale te razstave? A to je tisto, ko sem delal tudi intervju? Ti si delal video povzetek, spomnim se, ki imamo še vedno naslovanje na YouTubeu. Je to Kocka pada. Ja, Kocka pada se je imenovala razstava v Narodnem muzeju. Bil je pač otvoriteljni govorec, je bil profesor Kodre, ki je pač bil povezan s tem, da je prevedel Hitchhiker's Guide to the Galaxy v slovenščino. Je bil dogodek, ki je bilo mišljen, da bo razširil to zavedanje, ne, splošno o igrah. Bilo je pač, ja, jaz se v bistvu veliko ukvarjam s tem, mogoče zdaj manj, ampak včasih smo se več mogoče kot s trgovino ukvarjali s temi, kako sploh koncept igranja in to razširiti po slovenskem prostoru. In so bile to take aktivnosti, ki se nam je zdelo, da to omogoča. Tudi smo imeli recimo včasih, smo imeli za oblikovno srednjo šolo smo sodelovali, pa smo imeli zbirne vsebine, da je bila izdelava namizne igre, je bil predmet, to je bilo 3 leta. Potem smo, takšne stvari se je probali na različne načine. Jaz sem pa tudi pač dobil otroke, imamo 4 otroke, ženo. In je to tudi delno, en del teh aktivnosti je pa smo mogoče zadnja leta malo manj se s tem ukvarjali. Spravim, bilo je pa to večkrat, ne? Kakšen je bil odziv, kaj si sploh želel, recimo, mogoče od te razstave? Odziv je bil v bistvu zelo nad pričakovanji od javnosti, bilo je pa zelo težko to sodelovanje speljati do konca, zato ker so bile, rekel, to je nasplošno ta smernica blaka, pa se zdaj spreminja. In včasih se je težko za nas, ko postajamo starejši, pač v to zavedati, da so se časi spremenili, in ene stvari ne probaš, ker si že tokrat prej naletel na steno, ampak časi so se spremenili. In nehaš probavati, čeprav bi zdaj v teh okoliščinah bil verjetno uspešen. Bolj uspešen. Ker včasih se pač enostavno so bili ti zidi nepremostljivi. Ti si prišel ali v eno trgovino, ali v tako inštitucijo, ki je Narodni muzej, in ko si začel v igrah govoriti, je enim ljudem padla tema na oči in se niso hoteli več pogovarjati. So bili, mislim,
javna percepcija družabnih iger in animejev in vsega podobnega je bilo še nedolgo nazaj, pač tako dost, ne rečem, tako kot je bilo v Ameriki v 60-ih, posebno. Ja, mislim, bilo je mešano je bilo, ker po eni strani je bilo, pač igre so imele zelo, družabne igre so imele v Sloveniji zmeri veliko mesto, še iz pač teh, ne vem, pod vplivom še, ne vem, mogoče še celo Avstro-Ogrske. Ampak govorimo o teh navadnih, ne razširjeno strateških ali pa wargaming in podobno. Kot koncept, ja, kot koncept, ampak je bil v bistvu zelo, tako je bilo to za otroke. Ja. Po drugi strani so bile pa igre, ki so bile pa za odrasle. In te igre so bile pa je bilo pa tle naveza, ker v Jugoslaviji je bilo to zelo zatiran, karkoli, ki je povezan z igrami na srečo. In zdaj v zgodovini so te igre dostikrat vse igrale za denar. In ne vem, Tarok recimo je pač so vsi igrali, ker sem jaz se spomnim, to se zdaj spreminja, ampak v mojih časih ni dobro, zdaj drugo je, da so dobro igrali slabo, ampak vsi so pa znali, pravila, vsaj približen. Mislim, se tudi niso strinjali v teh pravilih, ampak pač so igrali. In ampak Tarok je bil tako, to je pač za študente, za odrasle, v nekih določenih okoliščinah, to ni za takšne institucije, kot so, ne vem, malo drugačno konotacijo je imel, pa tudi bil je del vedeževanja in podobne, tako da je imel tak tisti bolj odrasel naboj. To je relativno nova stvar v tem smislu, kot je Tarot. Ampak to je bil zelo tak, ta barijera, ki je bila pa zelo specifično vezana na določene ljudi. To je bilo tako, kot recimo jaz se spomnim, ko sem bil v šoli, ko sem bral ta prvič Gospodar prstanov, in te knjige fantazijske že takrat. In sem se pa z učiteljico slovenščine kregal o tem, kakšna bo prihodnost teh knjig. In je pač učiteljica ni bila zadovoljna, za njo to ni bilo kvalitetno čtivo, medtem, ko se pač jaz očitno nisem strinjal. In zdaj čas je pokazal, da sem imel verjetno bolj prav kot ona. Zanima, kdaj bomo prišli v fazo kurikuluma, ko bojo začeli dajati bolj te fantazijska dela kot domača branja, esejske podlage in podobne stvari. Ker trenutno je samo klasičen. Toliko let mora miniti. Kdaj bo Tolkien considered klasičen avtor, a veš. Pač, se mi zdi, da ne diverzirajo, niso te klasični romani zdaj neko literarni pivot, literarni apex, ampak zakaj ne bi pač probal še druge stvari, zakaj ne bi mange probal. Zakaj ne bi Mušikotense, zakaj ne bi Mušikotense, light noveli, različni, I don't know. Se v bistvu domačih branjih si recimo lahko, si lahko izbiral v bistvu. Sem cel Harry Potter recimo imel. Jaz sem Vinatuja. Ampak govorim bolj o teh Jaz izhajam iz časov, ki je bil koncept, da si ti sam lahko knjigo zbral za domače branje tuj. To se je, z moja generacija se je to začelo, je bilo prvič, zdaj pa bomo naredili nekaj novega. Letos si pa lahko eno knjigo sami izberete. Tako, ja. Sej to je pa tudi začelo odpirati. Pa seveda, eni te učitelji so bili bolj pač progresivni, moderni, kot kakšni drugi. Nekateri so bili mogoče fani družabnih iger. Tudi, veliko pa jih je, seveda gre. Tudi, recimo, sploh ta razstava v Narodnem muzeju je bila posledica tega, da so bili določeni ljudje, ki so bili navdušenci. Mi smo imeli tudi potem, recimo v knjižnici Otona Župančiča je bil nek dogodek, ki je bil v bistvu recimo zapolnil je praznino med tem, ko je bil, ko so bile v preteklosti, kako je že bilo,
muzejska predstavitev. Ne, pač tako komercialna. Komercialno? Okay. O, to bo ne vem. To bi takoj šel, če bi vel. Ja. Se mi zdi, da je bilo na Gospodarcu možno, da je bil festival, zato ker enkrat je bil, ko so bile celo te arkadni podlage, se da plesati. Ja, to je bilo bolj kot konvencijsko setting ali je samo kot razstava? Mislim, da je bilo samo uni stekleni kupoli noter. Okay. Mislim, vse to se spomnim. No. Če je to ta isti event bil. A to bo čisto prvič? Ja. Ali je pa bilo več? Pa ne vem, pa nisem več spremljal. Očitno je umrlo. Ja. Okay. Se pravi, v knjižnici Otona Zupančiča je bil, pač smo organizirali dogodek, ki je bil neka polnilo med na meji Nevidnega in A bi slučajno igrarium? Ja. Ja, zakaj? Zato, ker smo potem iz tega speljali tudi ilustrarium. Smo imeli pa svoj event. Ja, imenoval se Igrarium. Ja. 20, ja. In je bilo v bistvu na nek način tak dogodek, ki smo ga kot Črna luknja ga je organizirala. Sem na Gospodarskem razstavišču si predstavljam, to je pač precejšen vložek. To je bilo v knjižnici Otona Zupančiča. Festival Iger je bil pa na Gospodarskem razstavišču. To je pa to podjetje tudi organiziralo, ki je bilo za Črno luknjo. Ne, Laser Plus, pa ni bil Laser Plus. Pogovorno ime, mislim. Če se še malo dotaknemo zavoda, kakšne dejavnosti so še, mislim, predstavljam si, da ste ga naredila z razlogom, z ženo. Kakšne dejavnosti se še dogajajo okoli zavoda, poleg teh trenutno razstav? Se ne dogaja kaj dosti. Trenutno je bolj umirovanje. Kaj pa prednje je šlo umirovanje? Ja, so bile pa te razstave, potem so bile te zbirne vsebine v šolah. Okay. Potem so bili poskusi tudi, da bi naredili se pravi kakor mogoče kot ne podcast, ker to je bolj novejša zadeva, ampak nekaj v tem smislu, iz tistega časa, nek program, rečemo temu, ali pa vsaj glasilo, ali pa nekaj, se že ne spomnim več točen, kaj je bilo takrat v igri. Take stvari, in na sploš